Ideja je nastala na agenciji Pristop v sodelovanju z založbo Universal Music Records Company in so me povabili k projektu, da bi naredili aranžma za priredbo od One Republic. Na to sem jaz razširil sodelovanje na 4 glasbene šole, ker sem mentor tudi za tokala v glasbeni šoli Kočevje. Povabil zelo dobre kolege, profesore, glasbenike. Priprave potekajo brez težav, je naporno, vadimo veliko ur. Tudi treme je malo, vendar vse se da premagati. Orkester je super, zato ker lahko začutiš, ko morajo ljudje sodelovati, ko en drugega poslušamo. In mislim, orkester je ful dober, ker je tudi več različnih glasbil, slišiš vse. Priredbo komada One Republic Good Life. In namen je, da ga otroc med 9 in 16 letom odigrajo in odpojo. Skupaj z Bojnom Zupančičem smo pač imali potem aranžma za to priredbo, da smo potem pripeljali do nabora učencev.